S čarobnim rikom odpreva veko noči. Ali pač ne? Kaj mislite, da generira pesem ptice, če bi poskusili odgovoriti naravnost iz sredice ustvarjalnega navdiha? Kaj je tisto, kar napravi, da ptica zapoje? Spet tako je. In tega mislim, da res ne vemo, ne moramo vedeti. Že Petrarka poudarjal, ne vemo. Reče, jaz tukaj hodim, pa se mi zdi ptiček, opeva, ne vem, to Lauro, ampak v resnici pa mogoče pa joka zaradi izgube, ne vem, kaj je požrl mladiče, maček. Mislim, skratka, ne vemo, ne? Še eno precej nemogoče vprašanje imam, potem vas bom pa prepustila vašim lastnim verzom. Se veste, sprašujem iz gole dobrohotnosti in neizrekljive radovednosti. In vaša zadrega je še toliko bolj moja, brez skrbi. To vprašanje bo pa nekaj težje spolzelo tudi meni. Med dvema, ki se ljubita, nerazločno divja nekaj. Poskusiva, kaj je tisto, ki nerazločno divja med dvema, ki se ljubita. Če je nerazločno, potem je težko to... Imenovati. Dilibe. Naj bo dilibe. Da. Hvala, Miklavž. Nebo visoko je in polno zvezd. Iz okna gledam. Svetov paradiž. Preval, Cerovo, Vipavže, Blankiš. Prepleteni od pasov belih cest. Ko očke ptičic iz visokih gnezd se lesketajo lučke nizkih hiš. Kraj naše širi roke temen križ. Kaj zopet si pri meni tu, bolest. Tam v temi so grobovi. Čas poteče in tam čez dolga leta bodo v vrsti ležali naši užegnijoči krsti. Podaj mi roko, mati mi poreče. Iz katere daljne zemlje vzdihnem. Mati, sam, daleč sem in je ne morem dati. Na začetku prebral eno pesem, ki sem jo pred najmanj kot 20 leti med dani pisal. Iz knjige Rose. Niti v trupla ne izlivajo smrti tvoje edine oči. Če nenadoma ostanejo mrtvi, lahko ostanejo brez laži. Čez preveč imenovan prostor delajo mravlje poti. Želijo pospešujoč udarjanje srca pomiriti. Vzpostaviti iluzijo, da so zdaj pod nogami trdna tla. Da je tu neka pot, ki pelje tja. A jaz se te dotikam z eksplozijo. Brez sveta, ki bi se lahko končal. Brez prihodnosti, prah harp. Brez zastav, ki so kljub temu rdeče, infrardeče. Nikogar ni, kjer sem pričakoval truplo, ki mu še vedno krvaveče rane zabijajo pogrebne sveče. Kamniti gost, toda vsi gostje preko take strašne razdalje so kamniti. Fosilna bitja morajo nositi lastno izginotje kot kamnito obleko. Oko, ki kaže, kje je bilo neko oko, so večnost se ne premakniti, to je začetek. A kako je piti okamenelih ust kamnito mleko? Vsi ti zdrobljeni, spet skovani meči, te nikdar dograjene ruševine, človeška čustva čez oči, preveza čez oko, ki ga ni, vse to pretveza. Wagner ni skrival, drama je iz tišine, ko svetu nimamo besede reči.
Bitje, ki se prikaže in ima svoje življenje. Ako se prikaže, je hkrati videnje, lesket zlata, snega, se ne boji, da ga kdo umaže. Kdo koga vpraša ali prepozna ta kraj, ta glas, ta čas, kdo potem laže, da prepozna, da ne, da misli, da bo potem teže, da bo potem laže. Lesket snega, koga lahko naslavlja beseda, ki jo vse razveljavlja in sama noče drugega kot to. Nobena misel ni tako neskrita, kot je bleščanje golega nakita. Nihče ni bolj asketski kot zlato.